pozdravljeni v oddaji V svetu odraslih. Danes se bomo pogovarjali o študentskem delu in z mano sta Maršenka Marksel, predsednica odbora za socialo in zdravstvo, ter Kaja Gršovnik. Lepo pozdravljeni. Kakšno delo je študentsko delo? Je to priložnostno ali trajnejše? Je to vsekakor neko občasno in začasno delo, tako za dijake in študente, tako da ga primerjati za trajnejšo zaposlitvijo ne moremo. Res je, da nek študent lahko dlje časa opravlja neko delo, ampak zgolj v času svojega študija. Torej, dokler ima status študenta, do iste narave tudi potem to občasno in začasno delo. Vsekakor pa tudi študentsko delo, če pogledamo na primer določene pravice, ki jih prinaša neka trajnejša zaposlitev, ne prinaša. Iz tega vidika tudi ne moremo govoriti, da študentsko delo je neko trajnejšo zaposlitev, in vsekakor ne moremo primerjati. Imate mogoče kakšen podatek, koliko študentov se za delo najde preko študentskega servisa? Ja, ker večina študentov najde delo preko študentskega servisa, le manjši odstotek, nekje 2% študentov išče delo tudi preko zavoda za poslovanje, ker tudi ta lahko posreduje študentska dela, vendar vidimo, da nekako študentski servisi so bolj priljubljeni, bolj dostopni verjetno študentom. Je pa tudi manjši odstotek študentov, ki poišče preko poznanstev, preko sorodstev. Ti ponavadi potem samo nekako najamejo študentsko napotnico preko študentskega servisa. Je pa zanimiv podatek, da recimo kar 95% študentov opravlja študentsko delo. Seveda je pa delež dijakov dosti manjši, ker vemo pač, da je narava učnega procesa, na se zadnje male 2 meseca počitnica, in opravlja le 40% dijakov. Recimo, kako pa si ti najdeš delo? Preko študentskega servisa ali kakšne vize? Jaz sem imela to srečo, da še nisem rabila iskati preko študentskega servisa. So bile veze, ker sem delala pri mami, pa potem so nujno potrebovali natakarico, pa sem prišla tako do dela. Kaj se pa, to je to, kar si delala od študentskega dela? Ja. Okay. Zdaj pa me zanima, kakšne so prednosti študentskega dela za študente, pa kaj imajo od tega podjetja? Vsekakor prva prednost študentskega dela je v bistvu dodatni vir dohodka. Vemo, da marsikateri študent nima štipendije ali preniska. Poleg tega finančnega pa vsekakor to, spoznavaš različne poklice, dobiš različne veščine, znanja in s tem tudi večjo možnost zaposlitev. Za delodajalce je vsekakor prednost s tem, da je nižje obdavčeno, in da tudi fleksibilna oblika zaposlitve. V bistvu lahko kadarkoli najame ali na nek način odpusti študenta. Je pa veliko krat tudi študentsko delo tisto, v katerem pač delodajalec pozna nekega študenta in ga potem tudi kasneje zaposli. Tako da neka glavna prednost študentskega dela je tudi možnost za prvo zaposlitev mladega diplomanta. Kdo pa recimo lahko upravlja študentsko delo? Je študentsko delo lahko upravlja tako dijak kot študent z veljavnim statusom, tako da v bistvu je to res študentsko delo namenjeno samo tistim, ki se šolajo. Kaj pa recimo izredni študentje? Tudi izredni študentje imajo. Lahko. Ampak v tem primeru ne more biti vpisan kot brezposelna oseba na zavodu. Okay. Kaj pa ti, recimo, katera je najnižja urna postavka, za katero bi šla ti delat? Najnižja. 4 evre. 4 evre? Ja. Tako jaz mislim, da zdaj pri vsakem 4-5 evre. Pri vsakem. Za nižjo pa? Ne. Ne. Recimo pa, ko si boš zdaj poiskala delo preko študentskega servisa, na kaj boš gledala? Na to, koliko je plačano? Ali ne vem, kakšno delo je, boš... Oboje, ker mislim, da če ti delo ni všeč, oziroma ga ne opravljaš z veseljem, potem ni vredno, ne. Tako da bom gledala verjetno na oboje. A kdaj pa se ti zdi primerno, da greš prvič delat? Ja, začetek srednje šole, prvi, drugi letnik. Da pač, da nisi več tako odvisen od staršev, da imaš nek svoj denar, da se lahko tudi sam kaj privoščiš. Pa ti je samo to pomembno, recimo, da dobiš nek denar ali da bi se tudi česa naučila, da dobiš neke izkušnje? Ne, tudi izkušnje. Tudi izkušnje, ja. Okay. Zanima me, recimo, kdaj študent izgubi pravico do študentskega dela? Do študentskega dela izgubi takrat, ko izgubi pravico do statusa. To je bodi si, da ne opravi nekega letnika, ne izpolni recimo pogoje za ponavljanje, pač enostavno nima več statusa šolajoče se mladine. Bodi si več ni dijak, bodi si več ni študent.
Aha. No, ker v veliki večini primerov se zgodi, da si študentje podaljšajo status, samo zaradi tega, da bi lahko delali. Ja, tukaj se mi zdi, da zadnji malo večji problem. Ne. Ponavadi študenti podaljšuje status, ker pač enostavno ni prve zaposlitve. Ne. Nimaš možnost dobiti neki redno zaposlitev, nekako si rešuješ socialni položaj. Ne. Vemo, da pač kriza danes je, ne. Vemo, da letno diplomira 17 tisoč diplomantov, 5 tisoč je prostih delovnih mest, že to razmerje nam pove. Ne. In mislim, da je tu glavni razlog. Ne. Vsekakor reševanje v bistvu tega zaposlitvenega problema. Ne. Pa ti bi si recimo podaljšala status zaradi tega, da bi lahko delala prek študentsko delo. Vsi vemo, da se kar dobro zasluži, recimo v letu dni lahko zelo lepo zaslužiš. Ne, mislim, da se mi ne zdi se mi to glih najbolj pravično. Ne. Ne. No, enaka težava pa je tudi recimo delo na drugo napotnico. Imate kakje primere, da se je to zgodilo? Vsi vemo, da se to dogaja, ne, ampak če dejansko... Mi kot organizacije se s tem sicer ne ukvarjamo neposredno, to je odgovorni inšpektorat Republike Slovenije za delo. Je pa tako, da je ful malo kršitev ugotovljenih. Recimo na milijon izdanih napotnic je samo nekje 19 kršitev. Ne. Sami iz realnih primerov vemo, da je teh kršitev dosti več. Ne. Je pa problem, da tukaj ni nadzora, premalo inšpektorov na terenu, premalo se ta nadzor izvaja, premalo so aktivni. Ne. Tako da je res problem, ne. Posojena napotnica. Kako pa je s koncesijsko dajatvijo? Torej, od študentskega dela se odvaja koncesijska dajatev, to je v bistvu davek, ki ga mora plačati delodajalec, da lahko nekega študenta zaposli na napotnico. A ne? Je pa pozitivna stran te koncesijske dajatve, da gre za različne namene, tako za štipendije, za študentske domove, za izgradnjo, ne vem, univerzitetne infrastrukture, del tudi gre za stroške za posredovanje dela, pa del tudi za same organizacije študentske, kot vemo, potem izvaja številne projekte, aktivnosti, ugodnosti, a ne? Tako da v bistvu na nek način se ta davek povrne potem nazaj neko ali posredno ali pa neposredno k študentom. Pa imajo tak način dela, to kot imamo mi recimo študentsko delo tudi po drugih državah ali Ne, mislim, na nek način je študentsko delo specifika v našem prostoru. Vsekakor je to prišlo takrat, a ne, problem štipendijske politike, a ne, ker ponavadi po evropskih državah imajo dokaj urejeno štipendijsko politiko, pri nas je problem, ker vsaki drugi študent nekako dobi, oziroma tretji študent dobi nekako štipendijo, premalo je štipendij in tako je študentsko delo nekako nastoplo v vlogi pač te štipendije, ki država ne more dati. Ne. Drugod po Evropi je to vedno oblika ali bodi si zaposlitve za polovični delovni čas, torej take študentskega dela v taki obliki nikjer v Evropi ni, ne. Je res specifika, je pa prilagojena v bistvu našim slovenskim razmeram, bom rekla. No. Tebi se zdi študentsko delo dobro? Ja. Ja. Da vse tako sem že prej rekla, da pač dijak ali študent dobi nek svoj denar, da ni več tako odvisen od staršev. Poznaš mogoče koga, ki brez tega, da bi delal, ne bi mogel študirati? Ne. Ne poznaš? Ne. No, tu tudi vemo, da je zelo veliko tako. Ja, je problem. Mi smo delali sicer eno analizo, na katera smo v bistvu študente, nekje smo ugotovili, da nekje ena tretjina študentov vseh naših je ugotovila, ne, 25% nekje, da preko študentskega dela bodi si bi težavo nadaljevala sploh študija. Ne. Tako da le nek socialni korektiv igra, je pa razlika. Tisti, ki študentsko delo opravljajo za delo, bojo sprejeli dosti nižja dela, dosti nižje plačana, bolj navadna dela. Tisti, ki pa iščejo delo za neko preferenco, neko znanje, bojo pa bolj iskali v bistvu boljša plačana dela, bolj strokovna dela, administrativna. Ne. Tukaj se bolj pozna razlika. Ne. Kakšna bo je prihodnost študentskega dela? Bo ostalo takšno, kot je? Vsekakor je potrebno spremembe. Že iz pogovora smo videli, ne, da je velik problem sami nadzora. Ne. Premalo kršitev se ugotovi, veliko je posojanja napotnic, pri posredovanju dela prihaja do nekih kršitev, sankcij, premalo imamo inšpektorov na terenu. Ne. Potem je tudi problem, da samo študentsko delo bi moglo pridobiti na svojem pomenu v tej smeri, da bi študent, ki nekaj počne, ne, se mu tudi formalno potem beleži, da ima neke vrste delovno knjižnico, da se mu priznajo. Ne. Po drugi strani pa, ko smo že ugotovili, ne, problem podaljševanja statusov, ne, ko smo rekli, tukaj je problem zaposlovanja mladih, ne, ta problem je treba rešiti, ne. Vsekakor je pa ta enotna evidenca vpisa, ki bi preprečila te ponovne vpise, rešitev za to, da se zmanjša število študentov, da se zmanjša obseg študentskega dela. Ne. Ampak tukaj se moramo zavedati, da se tudi poveča število mladih diplomantov brezposelnih. Ne. Tako da nekako ukrep države tudi, da bo povečala zaposlovanje mladih, da bo bodi si neke subvencije za mlado, za prvo zaposlitev, da bo že v času študija recimo poskušala najti nekim študentom delo preko tega, da stimulira delodajalce. Ne. Poznamo ta absolvent aktiviran zaposlice, je zelo dober primer, ne. Ko ti v času študija
opravljaš neko delo in ko končaš, te on dolžen zaposliti. Ne. V bistvu te stvari, te aktivnosti je potrebno spremeniti, ne, in potem tudi ne bomo več imeli problema s podaljšovanjem študija in tudi ne bomo imeli problema z prevelikim obsegom študentskega dela. Ne. No, kaj pa recimo zakon o malem delu? Res je, da zdaj ni bil sprejet, ampak vseeno. Se vam zdi, da je dober? Ja, problem zakona o malem delu je bilo, da je hotel preveč problemov rešiti v enem zakonu. Ne. Tukaj pač ni bilo posluha, da bi reševali res študentsko delo ločeno, specifično, ker na vse zadnje ne moreš primerjati neko delo študenta z nekim delom upokojencem, brezposelnega. Ne. To študentsko delo je res omejeno samo za šoločo mladino. Ne. Zakon o malem delu bi to malo razširil. Ne. In tu bi delali potem upokojenci, delali bi brezposelni. Brezposelni tudi zasluži neko redno zaposlitev, ne. Ta je ta bojazen prekernih del nastala. Ne. Študentsko delo je vsekakor potrebno urediti, ampak nekako v svoj ločen, specifičen zakon in res poslušati študente, ne, ker na vse zadnje imajo dobre predloge. Ne. Tako da ta rešitev tudi ni bila najbolj primeren pristop države. Ne. Ok, hvala zdaj za to, pa se vidimo, po oglasih nadaljujemo zatem.